Zaposlena sem na Univerzi v Mariboru, filozofski fakulteti in vodim mednarodni center za ekoremediacije. Beseda ekoremediacije pomeni ponovne oživitve in to tudi raziskujem. In sicer ponovne oživitve naravnega okolja in družbenega okolja. V zadnjih 10 letih največ delam na področju razvoja novih pristopov za družbo, čist konkretno za umeščanje recimo jezov, nasipov, potem vegetacijskih pasov, rastlinskih čistilnih naprav, je potrebno družbo posebej izobraziti, pripraviti, informirati, tako da en sklop produktov je na tem, da razvijam pristope, kako ljudem pokazati, jim razložiti, zakaj je pomembno nove pristope uporabljati. Ne, zato ker jaz sem nekako spremljam ves čas, vsa leta, to tekmovanje, bi lahko rekla, ampak se mi je zdelo, da je to zelo namenjeno tehnikom. Morda je bil moj pogled tako usmerjen kot tisto neko tipično raziskovanje v gospodarstvu, vendar sem opazila, da je danes gospodarstvo kot pojem razumljen tudi bistveno širše, ker gospodarske firme so pravzaprav vse, ki so na trgu. Pomeni mi predvsem en tak nov izziv, novo motivacijo, da s podjetji, predvsem malimi in srednjimi podjetji, s katerimi tudi sedaj največ sodelujem, jim pomagam pri realizaciji prenosov njihovih storitev in pa proizvodov v lokalna okolja. Pa s temi podjetji delamo ogromno stvari skupaj, glede na to, da smo pri projektnih prijavah pravzaprav usojeno skupaj, ker delamo te stvari, se pravi priprava družbenih okolij za sprejem inovacij, priprava lokalnih skupnosti za popravljanje, če lahko tako rečem, škod v okolju, potem razvoj območij Nature 2000. Tako da delamo od priprave projektne dokumentacije, seveda skupaj hodimo potem te stvari tudi promovirati. Če, ko dobimo skupne projekte, si potem delo tudi razdelimo, delamo skupaj. Torej, nekako bi lahko rekla, smo enotni delovni tim, čeprav ne sedimo na istih delovnih mestih. Istočasno pa tudi med seboj se obveščamo, informiramo. Mene zelo zanima, ko razvijajo nove pristope skozi svoje dejavnosti, ki jih imajo. Tako da tudi spremljamo, kaj en drugi dela, se med seboj podpiramo tudi. Predvsem, kar pa vidimo vnaprej je, in to tudi že delamo, da tvorimo močne mreže, da potem nastopamo v mednarodnem prostoru.